Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. V Sloveniji še vlada svoboda, vi pa spremljate najbolj politično korektno vdajo slovenskih televizij. Najbolj zelena je tista energija, ki je ne porabimo. Tako pravi Lidija Živčič iz društva Fokus za sonaraven razvoj. Počasi bomo res postali zeleni, ampak od jeze. Najbolje, da kar nehamo dihati, potem nas gotovo ne bo nič več bolelo in bomo najbolj zeleni. Sedaj pa se lotimo 18. oddaje pravlične 7. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali, woke je broke, zakaj je kultura cancelanja pa se. V čem vse moramo biti na tekočem v zvezi z gibanjem woke oziroma kulturo cancelanja, nam bo povedala naša posebna gostja, soavtorica podcasta Na tekočem, Karin Planinšek. Karin, toplo pozdravljena premierno v Faktorju. Lepo pozdravljeni, pa hvala za povabilo. Prosim, hvala tebi, da si prišla k nam, smo zelo veseli. Karin, zakaj ste se z Alo Klopčič odločili, da zaštarta ta podcast Na tekočem? Ja, zdaj, ko sva se zelo spoznali, sva se v bistvu se zelo ujeli, no, ker sva imeli nekako podobne poglede na svet, iste vrednote. In obe sva bile pač tudi mnenja, da na slovenski sceni manjka neke oddaje, ki bi pač predstavila nek alternativen pogled na svet, predvsem, ki bi se pač približala mladim. In sva se pač kar zelo na hitro odločile, no, da bi skupaj kaj posnele. In tudi sva, in v bistvu je kar naenkrat to preraslo v podcast. Ja, a sta pričakovali, ko ste zaštartali, da boste že takoj na začetku deležni take pozornosti dominantnih medijev, ne? Praktično vama niso pustile v politiki, včasih rečemo, da 100 dni miru, ne? Vidve niste imeli praktično niti dneva miru. Ja, res je. Mislim, po eni strani sva pričakovali, da pač najbrž neki odzivi bojo, ker dejansko s temami, ki sva jih midve začele odpirati, pač drezava v osje gnezdo in pač tukaj nikaj ne, tudi če danes recimo samo pač nek običajen državljan gre napisati kaj na Twitter, ker ni najbolj pogodu pač tej vse splošno sprejeti resnici, si takoj obtožen za fašista in tako naprej. Tako da sva pač vedeli, v kaj se spuščava. Nisva pa pričakovali, da bo to dejansko že takoj po izdaji prve epizode, kjer sva pač govorile o jugonostalgiji v Sloveniji, ki je dejansko še danes človek ne bi verjel, kar aktualna tema, še vedno zelo razdvaja ljudi, narod je zelo razklan glede tega. In sva bile v bistvu že takoj kontaktirane strani portala Oštro, ki v Sloveniji nekako skrbi za neko cenzuro na socialnih omrežjih, imajo nek projekt razkrinkavanje, kjer kao predstavljajo realna dejstva, pa razkrinkavajo ljudi, ki naj bi širili lažne informacije, čeprav mi dve nisva širili nobenih lažnih informacij, ampak so naj pač tam dejansko lovili na besedo, zato ker smo pač uporabili eno napačno besedo. Sva bile že targetirani, potem je bila seveda tudi revija Mladina, ki se je spravila na naju, so naj označili za skrajni vplivnici, ampak moram reči, no, da so nama s tistim člankom naredili veliko več promocije kot pa škode, no, tako da tukaj se jim zahvaljujem za to PR akcijo. Ja, absolutno. Vse to sem te hotel vprašati, ko si rekla, ne, alternativni pogled. Zdaj, glede na vse te reakcije, ki si jih ravno kar opisala, ne, kaj je tako groznega v tem tvojem ali pa vajnem alternativnem pogledu na svet, ne, da ste deležni to vrstnih reakcij? Ja, grozno je v bistvu to, da govoriva neka dejstva, ki jih pač nihče več noče slišati, ne. Neko zdravo pamet, ker danes moramo biti vsi odprti, strpni, vključujoči za vse, čeprav se s takimi stvarmi zatira večino ljudi, ampak to očitno se lahko spregleda. In če danes pač nekdo podvomi v neke te vse splošno sprejete resnice, vse splošno sprejete narative, pa ne samo v Sloveniji, ampak pač na splošno v zahodnem svetu, je takoj označen za fašista, nacista, pa ne vem kaj še vse, čeprav mi v bistvu nikomu nič nočemo. Radi bi samo v bistvu izpostavili določene stvari, ki pač niso v redu, ne peljejo v pravo smer,
Ampak ja, smo potem ravno strani tistih ljudi, ki se imajo za take polne ljubezni in vse sprejemajoče, smo deležni največ sovraštva in gneva. Ja, to je zmerom nenavadno, ne? Da tisti, ki najbolj preganjajo in nestrpno, so sami pri tem zelo nestrpni. Ampak, Karin, dva dni nazaj sem zasledil na Twitterju, ne? Si obvestila gledalke in gledalce, da pač ne bo redne epizode, ker se obeta neka sprememba ali pa ena sprememba, ne? Na tem vajnem podcastu. Pa me zdaj zanima, če lahko v naši vdaji, našim gledalkam in gledalcem razkriješ, za kakšno spremembo gre. Ja, tako je. Zdaj v bistvu, na žalost, je mogla Zala trenutno odstopiti od snemanja epizod, ker pač ima druge obveznosti. Tako da pač to je ta sprememba. Zdaj zaenkrat sem pač jaz ostala kot voditeljica, moramo se pač, pa seveda moramo se pač pripraviti na naslednje epizode, ki jih bomo speljali, koga bomo imeli. Tako da to je v bistvu taka malo večja sprememba, ampak upam, da to ne bo odvrnil zdaj teh gledalcev, ki smo jih vzpostavili, ker pač teme bodo pač še vedno iste, še vedno bomo kritični. A je težko dobiti sogovornike recimo na take kritične teme, kot ti praviš, take, ki jih mogoče tudi kdo noče slišati ali pa tega, kar se pove, tam kdo noče slišati? Zdaj, recimo, kar se tiče takih malo bolj uveljavljenih imen, kot naprimer, pač zdaj, ko sva imeli v gosteh Uroša Urbanijo, pa potem tudi Jožeta Možino, te ljudje so bili, mislim, zelo hitro so se odzvali, so prišli z veseljem, ker pač v bistvu so bile tudi zaradi tega zelo počaščeni, ne? Ker pač so tole ljudje, ki pač so strokovnjaki na svojih področjih in imajo tudi kaj pametnega zapovedati, ne? Ampak kar se pa tiče nekih ljudi, ki bi recimo imeli kaj zapovedati iz terena, recimo kar se tiče migrantov v obmejnih občinah, pa Vič, pa Logatec, ali pa ljudeh, ki so utrpeli kakršnokoli škodo na poplavljenih območjih, te pa nekako težko najdeva, oziroma zdaj najdem, ker problem je, da se ljudje dejansko bojijo izpostavljati pri takih temah, ki so seveda zelo občutljive, ne. In ja, no, že to je kar alarmantno, no, da ljudje ne upajo o nekih vsakdanjih težavah, ki so res, ki pač res se tičejo vseh nas in pač imajo te ljudje zaradi tega nižjo kvaliteto življenja, da pač si ne upajo v teh stvarih javno spregovoriti. Zdaj, ko si ravno omenila, ne, Vič, si ti kdaj mislila, recimo, da se bomo leta 2023 pogovarjali o migrantski problematiki na Viču, recimo v Ljubljani, ne? Jaz si to ne bi mislil, jaz osebno ne živim v Ljubljani, ampak ko sem se pripravljal na ta najin današnji pogovor, sem videl, no, številne pač zapise na razno raznih forumih ljudi, ne, ki pač opisujejo to problematiko. Zdaj, če spremljamo te množične medije, v glavnem ne zvemo kaj dosti o tem, ne, če pa beremo pač komentarje ljudi na družbenih omrežjih, na forumih in tako naprej, pa precej več. Kako ti recimo na to gledaš, vendarle je med nama kar velika starostna razlika kot neka predstavnica neke druge mlajše generacije? Ja, zdaj tudi sama si nisem predstavljala, da bomo danes soočali s takimi problematikami. Kot prvo, mislim, že to je zastrašujoče in boleče, da za zunanje ljudi imamo vedno prostor, denar, obleke, hrano, karkoli hočejo. Za naše državljane, posebno zdaj, v času take katastrofe, ki je prizadela Slovenijo, pa te ljudje še vedno čakajo na pomoč, so brez hiš in tako naprej. Medtem pa nastanjujemo ljudi v državi, za katere sploh nimamo prostora, ki so začeli, pač zaradi katerih se ljudje počutijo neprijetno, ki se pač se prav, kakor smo videli na družabnih omrežjih, se prav na Viču, Logacu, se zbirajo v skupinah, bulijo v ženske, smetijo. Mislim, to je nepredstavljivo, no, za današnji čas. Ja, se mi zdi, da je res. Ampak čemu ti recimo to prepisuješ? Ne? Vemo, pri nas se nekako tudi politika, recimo, glede varovanja južne meje se spreminja, glede na to, kdo je na oblasti in tako naprej. Zdaj, aktualna vlada pač
sporoča, ne, na nek način vsi so dobrodošli, tiste tehnične ovire na meji je pričela odstranjevati. Premier Golob recimo pravi, vse ograje ne deluje, ne, ker vsi pridejo po cesti, tam ko ni ograje. Mogoče malo nenavadna logika, ampak vendarle. Zdaj, kaj ti recimo o tem meniš? Ne? Bi pač morali zavzeti kot država neko drugačno politiko do teh migracij, ali je to pač neko nujno zlo, s katerim se je treba spopasti, kakor se pač najbolje lahko? Ja, kot država bi mi definitivno mogli zavzeti drugačno politiko. Mogli bi se bolj osredotočiti tudi na državno varnost, na, na Slovence kot narod, na to, da imamo recimo da moramo pač oskrbeti poplavljence, njim pomagati, da je gospodarstvo v razsulu. Zdaj bomo pa mi še na veliko financirali te horde migrantov, ki prihajajo. Pa tudi pač več kot očitno je, ne, velik problem je tudi tukaj Bruselj. Ne. Oni imajo pač zelo odprto politiko do migrantov. Tudi videli smo primer Lampeduze, ne, ko je pač v enem dnevu prišlo, ne vem, koliko več 100 čovnov migrantov, pa so rekli pač, da oni jih ne bojo pošiljali nazaj, ampak bojo samo se borili proti trgovanju z ljudmi in da bojo pač vsi oskrbljeni. Mislim, kam bomo te ljudi dali, pa noben ne ve, a ne. Kar se pa tiče potem naše politike, mislim to, da Golob pravi, da ograja ne deluje pač to. To je navadna laž, navadna izmišljotina. Ograjo je pač treba postaviti, mislim, to pokaže že dejstvo, da so v enem letu migracije narasle, mislim, na 43 tisoč, se mi zdi, smo že zdaj, lansko leto je bilo pa tam okrog 12 tisoč, če se namotam. Ja. Torej, imamo to dejstvo, potem pridejo po cesti, ja, sej, zato pa imamo nekako na meji policaje, a ne pa kontrolo, da jih pač že tam zaustavijo. Tle bi mogli, to je že več strokovnjakov povedalo, da bi mogli malo zaostriti to azilno politiko, ker to se več kot očitno izkorišča. In pač tle je res treba gledati, da azil dobijo res tisti, ki se si ga pač zaslužijo oziroma pač so do njega upravičeni in bi nekako mogli omejiti to izkoriščevanje te politike. Ja, no, pa tudi nasplošno pač človek ne more v državo priti na ilegalen način. Pač to je treba zaustaviti, to je protizakonito. Pač meje države je treba varovati. Če človek rabi azil, pride na mejo, reče, poglejte, jaz rabim azil, doma nisem varen in se pač stvari uredijo. Ne pa, da prihajajo horde na ilegalen način, potem se jih pa v Sloveniji še zagovarja, medtem ko za druge težave pa nimamo časa. Če mogoče zdaj nazaj pogledaš, ne, a se je Sloveniji kot državi splačalo, da je tako podpirala vstop Hrvaške v Schengen? Ne? Vemo, sicer nam to olajša stvari, ker ni mejne kontrole, ko gremo recimo na morje, pa tistim, ki živijo v meji, verjetno tudi olajša stvari, ampak če zdaj generalno pogledaš za nazaj, se ti zdi, da je bila to pametna poteza ali ne? Zdaj, tukaj bi težko ocenjevala, ali je bila to pametna poteza ali ne, pač zdaj več kot očitno ta sedanja vlada je sploh zelo navijaška do tega, da bi cel Balkan spravili v Evropsko unijo. To bomo pač videli, kam bo pripeljalo. Kaj pa ti recimo o tem misliš, da bi pač te bivše republike Jugoslavije, recimo plus Albanija, pa še kdo, da bi čim hitreje prišli v EU? Ja, mislim, jaz sem do te tematike dokaj neopredeljena, no, moram reči. Jaz sem sam tega mnenja, da pač, lejte, če smo v Schengenu, je pač treba varovati šengensko mejo, to je pač Hrvaška, je pač, se pravi, pri nej se začne šengenska meja, ki bi jo morala varovati, ne pa, da v bistvu samo lifrajo ilegalne migrante direkt do naše meje, potem so pa oni naš problem naprej. Ja. Prav, predlagam Karin, da se vzamemo krajši premor, ampak ne nama vid, gledalke, gledalci se vrnemo po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, zakaj je kultura cancelanja pase. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami je še vedno naša posebna gostja, avtorica podcasta Na tekočem,
Karin Planinšek, pogovarjal pa se o tem, zakaj je kultura kenslanja pase. Karin, zdaj ta woke culture, se pravi ta kultura, kaj pa jaz vem, prebojenja ali kako bi temu rekli. Ne? To je nekaj zdaj, s čimer smo praktično vsi soočeni. Kako bi ti recimo z lastno izkušnjo ali pa z lastnimi besedami opisala to kulturo? Ne? Kako ti to recimo razumeš? Ja, zdaj woke kultura je pač preoblečena v neke, v nek zelo lep celofan, ne? Ne znam drugače reči, se pravi, oni so se preoblekli v nek celofan ljubezni, strpnosti in tako naprej, ampak v resnici gre pa za nekako prevlado manjšin v družbi, ki pač zdaj vsiljujejo vsem nam ostalim, torej večini, kako bi mi mogli živeti, kaj smemo govoriti, kaj ne smemo govoriti, kaj lahko mislimo, kaj ne mislimo. To je tako čisto na kratko. Zdaj, zakaj ti misliš, recimo, da je tako agresivno se to recimo zdaj po svetu pač na nek način usiljuje, ne? Ali pa uvaja, deva tako reči, ne? A je tu, kakšen interes je po tvoje tu zadej, ne? Ker sama po sebi zadeva ni, se mi zdi, tako popularna, da bi se tako organsko širila, ne? Človek ima občutek, da je to pač neka agenda, ki je zelo močna, ne? Ne samo pri nas, ampak tudi druge. Ja, zdaj, zame osebno, mislim, nekateri bodo zdaj rekli, da sem teoretik zarote, ampak zame osebno je to večkrat očitno pač nek zelo močen poskus popolnega nadzora nad ljudmi. Mm-hmm. Kaj se sme reči v družbi, kaj se ne sme, ker se pač začel dogajati, sploh v Ameriki, to zelo močno in ker tam boh ne dej, da kaj narobe rečeš, koga narobe nazoveš z napačnimi osebnimi zaimki, ja, po moje te kar javno linčajo. Ne? Tam se je že začel dogajati, da pač besede, kot so mama, nosečnica, niso več sprejemljive, ampak je samo še ljudje, ki rojevajo, ljudje, ki dojijo in tako naprej. Mislim, to je v bistvu, začeli so nekako brisati jezik, ne? S čimer v bistvu tu nekako privede do tega, da nekako nadzoruješ, kaj ljudje sploh mislijo. Nekako jim čist spremeniš pojmovanje realnosti, jim jo nekako realnost popolnoma izkriviš, ne? In v bistvu potem nekako ljudje postanejo, pač lahko je z njimi upravljata, ne? Sploh v bistvu ta LGBT gibanje, ne? LGBTQ, ja. Ker recimo pač jaz lahko še enkrat, kot sem že večkrat javno povedala, jaz nimam nobenega problema z istospolno usmerjenimi osebami, tudi, lejte, pač, če se nekdo, ki je odrasel človek, pa se odloči, da si bo spremenil spol, jaz pač nimam nobenega problema s tem. Jaz sem mnenja, da pač vsi moramo biti, se pravi, z vsemi treba ravnati enakopravno, vsak mora biti obravnavan na isti način, vsak naj živi tako, kot se njemu zdi prav, ampak dokler s tem ne posega, ne krši pravic drugih ljudi, ne. In to se je dejansko začelo dogajati pri LGBT gibanju, prevladuje res ta lobi transseksualcev, ki so začeli pač kar množično bi oni otrokom spreminjali spol, kar je zame osebno največji kriminal v zgodovini človeštva, ker pač, lejte, noben otrok se ne rodi kot transspolna oseba, tudi poleg tega, da nobena mladoletna oseba ne more privoliti v take invazivne postopke, kot so odstranitev dojk, pa to delajo že 16-letnim punčkam, da ne bo pomote, odstranitev maternice, mislim, pač kaj mi delamo? Mislim, to res ne paše v neko moderno dobo, kjer ne bi človeštvo že nekaj vedlo o človeku, a ne? Zdaj ga pa dobesedno razstavljamo, pa ustvarjamo neko pošast iz tega, pač nimam druge besede za to. In v bistvu, ja, pač posod mahajo s temi svojimi zastavcami LGBT, ravno danes sem bila v centru Ljubljane, so imeli neko stojnico s tisto svojo zastavo LGBT, mislim, se je vse lepo in prav, ampak imam pa jaz svojo zastavo. Zakaj pa jaz ne smem biti ponosna na to, da sem pa recimo heteroseksualka, ne, pa kje je moja parada?
Poleg tega, da te parade, ki jih imajo, so, mislim, izredno izprijene, ker mene nič ne bi motil, če bi tam hodili ljudje, ne vem, sam prišli pokazati, lejte, mi so pa isto spolno usmerjeni, v redu, super, ne? Ampak največkrat potem še vidimo tam ljudi, ki so oblečeni v pse, mislim, kaj je to, a ne, res, pač to je psihična motnja, to ni druge besede za to in to se javno poveličuje, poleg tega, da je sploh v tujini ogromno nekih izprijenosti bilo videti na teh paradah, kjer so prisotni tudi otroci. In to in veliko pa je tudi istospolnih oseb, ki se ne strinjajo s tem gibanjem LGBTQ, so se začeli distancirati od njega, ravno zaradi tega, ker je to ta skupnost postala tako zelo agresivna, tako sovražna, ne smeš nobene reči, z vsemi rečmi se moraš strinjati, drugače si fašist, pa transfob, pa homofob, pa ne vem kaj še, in pač to ne pelje nikamor. Ne? S tem v bistvu mi ustvarjamo nek narod, ki ni sposoben misliti sam zase in pač ne moremo, s tem ne moremo doseči neke demokratične, pluralne družbe, kjer pač posameznik lahko cveti, lahko ustvarja si, ne vem, svoje premoženje, pač kjer si lahko ustvari družino, ja. Ker ne smemo pozabiti tega, ne, da pač tisti, ki se spremenijo spol že pri zelo mladih letih, pač so po največkrat potem ne morejo imeti otrok, ne. In pač to je v bistvu sterilizacija naroda, ne. In tega se ne da nazaj popraviti, ne, se pravi, ko enkrat spremeniš spol, ga ne moreš spremeniti nazaj. Zdaj, Karin, v bistvu ta kultura, ne, cancel culture, jaz to prevajam kot kultura cancelanja, ne, kako se zdaj to navezuje? Se ti si že kar dosti o tem povedala. Skratka, vse, kar nam ni všeč, poskušamo na nek način prepovedati, ne, preprečiti, da pride v javnost, sankcionirati, zatret. Ne. To nekako gre čisto v nasprotno smer, kot pa je šel recimo razvoj, saj pri nas v Evropi od, ne vem, razsvetljenstva dalje ali pa če hočeš od francoske revolucije dalje. Zakaj tako po tvoje? Ja, zdaj, jaz bi rekla, da torej vse, kar, kakor si že povedal, kar, vse, kar nam ni všeč, je treba prepovedati, noben ne sme misliti svojo glavo in konec koncev gre samo za to, ne. Da pač ljudje ne bojo več dvomili v te neke splošne narative, ki nam jih določajo, pač, ne vem, te, ki vladajo, te prevladajoče, te manjšine, ki so zdaj tako močne postale, ne. In v bistvu, ja, ne vem, kaj bi rekla, no, mislim, to je zelo nevarno za človeštvo nasploh in pač ne pelje v pravo smer, ne. To v bistvu je dejansko definicija fašizma. Oni delajo točno to, s čimer zmerjajo druge. Se pravi, nas, ki pa se še tako mečken upiramo, pa upamo kaj nazaj povedati, ne, ker pač se ne strinjamo, ja, recimo ravno s to sliko, ne, ker se ne strinjamo s takimi stvarmi. In potem nas hočejo na take res s totalitarnimi prijemi, nas hočejo dobesedno odstraniti, ne, ker v tujini se že dogaja, da ljudje, ki recimo v službi ne upošte, kogarkoli nazovejo z napačnimi osebnimi zaimki ali pa karkoli rečejo, kar ni družbeno sprejeto, pač zgubljajo službe. So popolnoma diskreditirani, se jim oduzame vse. In to je v bistvu novodobni fašizem, zavit v neke mavrice, pa rožice, pa ne vem kaj še vse. Ne. To, pač s tem smo se začeli vračati na stara pota, ampak v bistvu z neko prevleko neke kvazi demokracije pa svobode pa pluralizma. Ne. Ja, zdaj v prvem delu oddaje, ne, si mi grede omenila tudi, da je pač ta jugo nostalgija je še kar vroča tema dan danes, ker razdvaja ljudi. Ne. Pa me zdaj zanima, ko ti na to gledaš. Ne. Ti si pač, da rečem tako v narekovajih, Jugoslavijo praktično zamudila. Kako recimo ti gledaš na to fenomen jugo nostalgije? Ja, jaz v bistvu tega ne razumem čisto, no. Ne razumem ljudi, ki nekako še vedno hrepenijo po prejšnji državi, ker se mi zdi, da v Sloveniji je to zelo močno prisotno. V Sloveniji pač vlada neko splošno mišljenje, češ, ja, sej v prejšnji državi pa
sej nič nismo imeli, ampak sam smo bili pa srečni. Mm-hmm. Pa ja, kako je bilo fleten, ko smo mogli v Avstrijo hoditi po banane in tako naprej. Ne. Mislim, jaz tega ne razumem čist, ker potem smo prišli v nek sistem, kjer se lahko človek ustvar, ne vem, podjetje, lahko si ustvariš premoženje, pač lahko si kreativen, noben te ne preganja za to, nisi na spisku udbe zaradi tega, ne? Ampak ljudje nekako, pa tudi ljudje se ne zavedajo, koliko krivic je bilo dejansko storjenih v prejšnjem režimu, a ne? Tisti, ki recimo niso bili poslani na Goli otok zaradi tega, ker so kaj rekli čez režim ali pa ki niso bili na spisku udbe, pač tisti mislijo, kako je bilo fino in faje. Ne? Zato, in to bi jaz rekla, no, da mi smo v bistvu premalo, mi smo še dokaj mlada država, ne, in premalo se je delalo na tem, da bi se razkrili vsi zločini, ki so bili storjeni v prejšnji državi. Ne. Ogromno ljudi pač ne ve za to, kaj se je dogajalo, ker niso pač občutili tega na svoji koži in logično, da je bilo to prikrito. In potem to privede do takega splošnega mišljenja v letu 2023, kar je kar grozeče. Ne? Ker jaz recimo, jaz sem že mislila, da pač, ne vem, ljudje so, nekako smo to že prišli, ne? Smo nekako bolj zrela družba, bolj humana, bolj spoštljiva, ampak recimo, če sem kdaj na TikTok dala kakšen, ne vem, izsek nekoga, ki je pričeval o tem, kako so mu pobili družinske člane v teh povojnih pobojih, sem dobila na TikTok komentarje, kot so ja, belčki, še premal smo vas in tako naprej, ker je kar mal grozeče videti v današnjih časih, da je to v naši družbi še vedno toliko živo, da je ta narod še vedno tako razklan, ne? In kar se pa meni zdi najbolj absurdno, pa je to, da imamo tam nekje na Primorskem, na nekem hribu, še vedno tisto ogromen napis Tito. Ja. mislim, to je pa sploh, ker načeloma, ne, Evropska unija je obsodila vse tri totalitarne režime, ne, fašizem, nacizem in komunizem. In to kot prvo ni skladno sploh z evropskimi normami, kot drugo je dobesedno nečloveško do vseh tistih, ki so pač trpeli pod prejšnjim režimom, ki so pač izgubili družinske člane, ki so bili zaprti, ki so bili konec koncev pobiti in ostajajo še danes nepokopani. Ker tukaj je nekaj, a ne? Jaz verjamem, da pač obe strani, se pravi rdeči in beli, domobranci, partizani, noben ni bil čist. Ne? To je dejstvo. Na vsaki strani so se dogajali zločini. Ampak pri nas se je vedno poudarjala samo ta kolaboracija z nacizmom, ki je seveda, jo je treba obsoditi, logično. Ampak zakaj ne bi obsodili vseh zločinov, ki so se dogajale pod prejšnjim režimom? Zakaj pa potem nekako kopljemo pod preprogo vse tiste zločine, ki pa so jih storili partizani? Partizani so namreč pobijali tudi svoje, se pravi, partizan je lahko tudi ubil partizana. V večjih primerih se je to zgodilo. In v takih stvarih bi mogli govoriti. Pa ogromno ljudi mi piše, da to je pa zdaj že pase, pa zakaj odpiram te teme, pa kaj bomo zdaj v Jugoslaviji govorili, ampak dejstvo je, če mi ne opravimo s temi stvarmi na nacionalni ravni, potem nikoli ne bomo šli naprej. Vedno bo, narod bo do konca ostal razklan, ker mi imamo zdaj na eni strani ljudi, ki so izgubili svojce v povojnih pobojih, ne, niso dobili pravice, tisti so jezni seveda na tiste na drugi strani in obratno. In pa seveda potem imamo pa še sedanjo vlado, ki pa zelo na veliko obuja prejšnji režim, ki dobesedno časti komunizem, Asta Vrečko, ki hodi na Čebine, se pravi na proslavo ob ustanovitvi komunistične partije, kar je za moje pojme enako, kot če bi šel, ne vem, en predstavnik nemške vlade na proslavo ob ustanovitvi nacionalsocialistične stranke. To je identična zadeva, ampak ne vem, zakaj so drugačni vatli za komunizem. To mi ni jasno, ker pač
dejstvo je, da pod komunizmom je bilo storjenih na globalni ravni še največ žrtev. Ne? Uh-huh. Se pravi, če štejemo še Stalina in pa Mao Tse-tunga. Tako da, ja, ta vlada je zelo komunistična, zelo je pa tudi zanimivo, zakaj imamo še vedno po 30 letih samostojne države v centru Ljubljane toliko komunističnih spomenikov. Ne? Uh-huh. To je, mislim, s tem, če se človek zamisli, v kakšno državo pa je prišel, a smo v napol, z eno nogo še v socializmu, ne? A partija tukaj še živi. Mislim, to so grozeče zadeve, ampak o tem se baje ne sme govoriti, ker potem smo pa kolaboranti. Mislim, jaz mislim, da je čas, da kot narod že enkrat odrastemo in si rečemo, lejte, bilo je tole, bili so teli zločini, pa bili so teli zločini, s tem bomo opravili, to ni bilo v redu, napisti, to bomo umaknili iz tiste gore in je to to. In gremo naprej. Ne pa, da se mi se konstantno kot narod se vrtimo v krogu. Vrtimo se v krogu, ne, in ne moremo priti nekako ven iz teh nekih socialističnih kremplov, zaradi česar imamo potem konstantne te skrajno leve vlade, sploh zdaj, zaradi katerih potem razpada gospodarstvo. Ljudje so vedno bolj obdavčeni, zmanjšuje se kupna moč, to je zdaj že več kot očitno. Ob naravni katastrofi se ne ukrepa, oni se pa v bistvu obnašajo kot neki ultrakapitalisti, se pravi, med sabo zapravljajo davkoplačevalski denar, Golob je samo v septembru po katastrofalnih poplavah zapravil 73.800 evrov za zasebne polete, če se namotim, je enkrat najel letalo za na mali Lošin, kar je pač pljun k obraz vsem tistim, ki so zgubili hiše v poplavah, ne. Tako da za moje pojme je to zdaj že čas, da bi ta vlada padla, pa da gremo na predčasne volitve, ampak potem se pa porodi novo vprašanje, kater nov obraz nam bojo potem nastavili te strici iz osadja, ki ga bojo seveda te mainstream mediji v državi promovirali, joj, pa spet se bo en drl svoboda, drugi na nasprotni strani so mračne sile, kot da živimo v neki pravljici, ne, in potem bojo šli ljudje, se bo ljudi spet povleklo za nos in bomo na istem, ne. Ja, zdaj Karin, čeprav vem, ne, ti si po poklicu računalniška programerka, kako to recimo, da si tako družbeno aktivna, da te zanima politika in te stvari? Vemo, pri mladih je to že nasploh bolj neka postranska stvar, ne, pri tebi pa mogoče še bolj nenavadno glede na izbiro poklica. Ja, jaz sem res kar neka taka zanimiva mešanica vsega. Ampak je pa tako, ne, da jaz sem nekako vedno že od otroštva sem imela zelo močno sočutje do sočloveka, zelo so me pač motile krivice v družbi, ki so se dogajale. Ampak nekako dolgo nisem vedela, kako, na kakšen način, katera sredstva bi uporabila, da bi lahko karkoli prispevala k družbi. Nekaj časa sem mislila, da bom lahko preko nevladnih organizacij kaj naredila, ampak haha, to pač v naši državi ne gre tako, a ne, prek nevladnih organizacij se v naši državi samo da služiti mastne denarje, zato da nič ne delaš. Tako da v bistvu potem nekako nepričakovano sem začela spremljati politiko, malo pisati na socialna omrežja, to je bilo ob v bistvu nastopu te vlade, oziroma mečkan kasneje, no, že skoraj eno leto po nastopu te vlade. In v bistvu so se potem stvari kar začele odpirati, nekako sem spoznala, da mogoče bom pa skozi neko politično oziroma družbeno angažiranje še največ dosegla. Spoznala sem pač nove ljudi, ne, in nastal je podcast in tako naprej. Ko pa recimo tvoji domači, družina pa to gleda na to tvojo aktivnost, so pač do tega pozitivno nastrojeni, te spodbujajo in tako naprej, ali jih malo skrbi, kaj bo, ne? Ker vemo, kot si tudi sama večkrat omenila v Sloveniji, pač določena mnenja niso zaželena in tisti, ki jih izreče javno, lahko doživi tudi zelo neprijetne posledice. Ja, zdaj pri meni doma me v bistvu podpirajo 100% pri vsem, kar počnem, so tudi v bistvu zelo ponosni name, da počnem to, kar počnem.
Je pa res, da večkrat se je pa že zgodilo, no, da sem bila tudi sama pod stresom zaradi vseh pritiskov, vseh žaljivk, sovražnih komentarjev. So mi pač nekako rekli, jah, Karin, mogoče se si pa malo preveč zadala, ampak sem rekla, ne, nekdo mora nekaj premakniti v naši državi, tako da ne, drugače me popolnoma podpirajo, ker pač so tudi sami mnenja, da pač naša država je pač nažalost zavožen projekt, ali kako bi rekla, sploh zadnje pod to vlado kaže res zelo slabo, a ne? Niti ne vemo, kako se bomo potegnili ven iz tega, če se kdaj bomo. Tako da pač jaz doma uživam 100% podporo. Ja, zdaj številni mladi ne grejo ali s trebuhom za kruhom ali pa pač nekam, kjer jim je lepše, da se ne rabijo ukvarjati s stvarmi, s katerimi se recimo bi morali prinesti ali pa o katerih ti govoriš. Ti, če te prav razumem, še nisi pripravljena vreč puške v koruzo. Ne, definitivno ne. Mislim, tako ga sem že povedala, no, je kar naporno, to ne bom, tega ne bom zanikala na nobeni točki, ker nobena Nika Kovač, Jaša Jenull in pa ostali se pač ne morejo primerjati njihovih kvazi pritiskov s temi pritiski, ki so pač, ki smo jih deležni mi na nasprotni strani, tisti, ki smo na napačni strani, če se tako izrazim. Ja. Tako da jaz zaenkrat, mislim, ker tukaj gre le za višji cilj, ne. Meni se gre za to, da bi pač ljudje dobro živeli, da bi pač vsak dobil to, kar mu pripada. Da bi lahko kaj ustvarjali iz te države, ki ima sicer velik potencijal, ne. Gospodarstvo bi lahko cvetelo, tako pa pač se dušijo pod vedno večjimi davki in pač jaz za enkrat še ne vidim tega, da bi kar obupala. No. Karin, počasi se bližava koncu najenega današnjega pogovora. Kaj pa recimo takrat, ko nisi v službo, ne, v službi, ko nisi družbeno aktivna, da rečem na rekovajih, kaj pa recimo takrat počneš? Kako se sproščaš? Ja. Za sprostitev. Jaz največkrat pač počivam. Tako je pač najlažje, ampak drugače pa tudi ne vem. Preberem kakšno knjigo, grem na sprehod, jaz drugače tudi zelo rada štrikam, ker se mogoče sliš malo nenavadno, ampak jaz sem taka malo stara gospa po duši. tako da, ja, no, pač s takimi malenkostmi. Ne. Ja. No, čeprav, kar se tiče pletenja, ne, oziroma štrikanja, smo videli zdaj, da tudi evropske komisarke to delajo, ne, celo ja, to med pa, službenim ja. časom, tako da, evo, mogoče pa tudi ti, kdaj z kakega takega mesta še s štrikanjem se nam oglasiš. Za danes pa Karin Planinšek iz podcasta Na tekočem, najlepša hvala za tvoj obisk v naši oddaji. Gledalke, gledalce, to je bil o tem, kaj je dobro vedeti o kulturi kenslanja, že 926. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali Lopovska svoboda, kaj vse nam še lahko ukrade svoboda. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.